Ta trenutek smo se dogovorili, da občina naredi izmero, geodetsko izmero, namreč ta grad je v bistvu na dokumentacijskem področju gost, torej ni vrisan, mi bomo to odmerili. Odmere so zelo zahtevne, grad je na strmem pobočju, to bomo naredili z nekimi posebnimi droni, da se to naredi, to bo delo občine Bistrica ob Sotli, potem pa je pogajanje z Zavodom za gostove, da nam to prenese v našo last, mi bomo infrastrukturo pripravili in torej se bomo prijavili na razpis, da konzerviramo, torej da ostane tudi zaradi varnosti, ker je to nad vasjo Kunšprek in to kamenje leti dol in hkrati bomo še turistično občino nekoliko postavili malo na zemljevid zelenega turizma v Naturi 2000 v Kozjanskem parku, torej smo precej omejeni z tem, kjer smo, z tem statusom, hkrati pa ni neke velike spodbude države za ta področja. Torej tukaj se kar borimo in občina je proaktivno v tem smislu. Čeprav seveda pol naletimo marsikje na kakšne težave, pa naj bo, ne vem, pokrito z mobilno tehnologijo, pokrito z državno infrastrukturo, se dneva v dan borimo, tako kot tudi vse druge občine v Posavju, ker pa moram reči, da res izredno dobro sodelujemo z vsemi župani, ne glede na velikost občine.